Lepo zdrav na stran Ritem Slovenije. Dobar večer, pozdravljamo vas iz mojega rodnega mesta, Novega mesta. Včast mi je veliko veselje in včast mi je, da danes gostimo legendarni ansambl Saša Avsenika. Dobar večer, fantje in dekle. Sašo, velik človek, ne samo po uspehu, ampak tudi po srcu. Kaj pa zate pomeni ta beseda velik človek oziroma kdo je to zate? Ja, zame je to tist, ki ne reče zase, ampak ki drugi zanje rečejo. Tako da najprej hvala za povabilo. Pa ja, delamo na tem, da bomo mogoče nekoč legendarni. Tako da hvala, da smo danes lahko tvoji gostje. Hvala vam. Se pravi, skromnost je lepa čednost. Kaj pa je zate uspeh? Ja, uspehi so različni. Za mene osebno je uspeh, če pripeljem do nečesa, kar sem si zamislil, se pravi, bodi si na družinskem ali pa poslovnem ali pa ljubezenskem in če vse potem lepo rata, je to nek uspeh. Zame v bistvu je nek tak življenjski, da če se dobro počutim, če sem srečen, če so ljudje okoli mene zadovoljni, se mi zdi to največji uspeh. Zelo lepo. Kaj pa Aleš, kaj pa zate uspeh? Vse sorta. Aha, širok pojem torej. Malo suština, familija, glasko področju. Vrednote. Ok, pa Matic, kaj si glihta zaden? Enako vprašanje? Ja, ja, kaj je zate uspeh? Uspeh je zame, če v neko stvar vlagaš energijo, delo in potem na koncu tudi dobro žaneš. Super. Lucija in Luka, opišite se, prosim, v petih stavkih, da vas tisti, ki vas do zdaj še niso spoznali, še malo bolj spoznajo. Črn, živahen, pošten, ljubezniv in pa glasen. Ne. Vsak sebe. Ja, prav je povedal. Torej, to je Luka. Črn danes, ne sem. Okej. Kdo je pa Lucija? Jaz sem pa... pismom. Kako se je upisati? Glede na to, da sem v družbi šestih moških, potrpežljiva. Bi rekla. Močna, ustrajna, trmasta. Športna, pridna, delovna, sestra, hčerka. Ja, super, super. Same pohvale. To je tisto, ko si prej rekel, da te drugi pohvalijo. To je to, v redu. Aha, ne moram pa mimo vprašanja. Zate, Matic, kakšne punce so najlepše? V glavnem, pač pri punci je važno, mislim, se kjomarkoli greš, lahko srečaš lepo punco, simpatično in fajno, ampak lepota ni vse, ne. Lepota se nekoč tudi spremeni, je relativna. Prijaznost, pripadnost, pa še nekaj takih prednot pa ostane skozi življenje. Pa da dobro kuha. No, super, vzeto na znanje. Upam, da so poslušalke napele ušesa. Zakaj je Slovenija najlepša dežela? Bom pa kar tebe, Saša, vprašala. Ja, Slovenija ima v bistvu vse, kar si človek lahko želi. Od pitne vode, do morja, do smučišč, do lastnega vina. Sami proizvajamo neko energijo. V bistvu, kar nam manjka, kar moramo uvažati, so nekaj, bom rekel, nafta, pa plastika, pa take stvari. Ampak, kar se pa tiče to, kar človek rab, v osnovi imamo pa mi več kot tist, kar potrebujemo. Tako da eno je to, drugo je pa še vse. To, kar sem naštel, je zapakirano v lepe razglede, v vesele, prijazne ljudi. Dnevi pri nas so toliko dolgi, da so ljudje tudi lahko veseli, ker druge po svetu, ker so dnevi mogoče krajši, so ljudje mogoče malo bolj vase zaprti. Pri nas se mi pa zdi, da mejimo dol na Balkan, pa mejimo gor na sever, da dobimo nekaj pridnosti iz severa, pa nekaj sproščenosti iz juga. Zelo lepo. Torej imamo privilegije, lahko smo ponosni na se. Kakšni so pa načrti za naprej in kakšne cilje imate? Ja, naučili smo se v zadnjih dveh letih, kaj je bila pandemija, da eno so želje, drugo so načrti, tako da mi v bistvu naše želje prilagajamo danim situacijam in pa takim časem, ko so. Trenutno kaže dobro, da bomo imeli 70 let Avsenikove glasbe, da je pred nami lepa turneja. Čestitke. Hvala lepa.
Tako da želimo se v bistvu, da bi muziko naprej ustvarjali, izvajali na odrih, snemali in v bistvu s tem tudi naprej služili naš kruh. Super, mi držimo pesti in vas podpiramo. Zdaj pa za na konec pa še prosim par besed za Ritem Slovenije, pa kar vsak posebej, Matic, prosim, začni. Dragi naši Slovenci, poslušajte slovensko glasbo, kajti v njej se skriva veliko dobrega, pripadnega deželi in pa seveda veselega. Odlično. Naprej. Tudi z moje strani en lep pozdrav Ritmu Slovenije in kar je povedal Matica, jaz mi kar strinjam. Odlično. Sačo? Slovenija je mlada in tako se meni zdi, da je tudi platforma Ritem Slovenije mlad, ampak raste. Nazadnje sva se sama dva pogovarjala, pa na telefon sva se snemala, danes je tele cela ekipa. Napredujemo. Vam želimo, da lepo naprej rastete, se razvijate in da uživate v tem, kar Slovenija in pa slovenska glasba ponujata. Najlepša hvala. Jaz bi pa rekla, da mejte se radi, držte skup, pa naj vas vodi pravi ritem. Odlično. Dor drugemu jamo, ko plesa, manje pade. Srečno Slovenija. Super.